Julija, jaz sem Juna. Te čase, ko smo doma, lahko res dobro izkoristimo in se naučimo kaj novega. Danes vam bom pokazala, kako si zavežeš vezalke. Maja, ti si še nisla zavežeš vezalka, ne? Ne, ne znam. A ti pokažem? Ja, da se bom tvoj znal. Ok. Kako zavežemo vezalke? Naprej naredimo vozov. To je čisto lahko. Potem naredimo zajčku enega ušeska. Z drugo vezalko gremo okoli in v luknjico domov. Potem samo še zategnemo in vezalke so zavezane. Kaj praviš, Maj? A bo šlo?